Oh.
Je dober večer. Spoštovana, cenjena publika, dobrodošli na snebrskem ciklu petih livestream koncertov. Kaj ne rečem, komaj čakam, že nocojšnji večer mi je totalno zadovoljstvo. Z menoj sta dva res izvrstna glasbenika. Gorana že poznate od telih najinih eksperimentov iz preteklih mesecev in bo tudi moj sopotnik pri celem ciklu, ki nas čaka. Izjemna madame Sabina iz Maribor je vrhunska ustvarjavka, članica SNG Maribor, mednarodno uveljavljena sopranistka, nagrajenka Prešernovega sklada in v bistvu glasbenica, ki se super znajde tudi izven tistih čisto resnih klasičnih okvirjev, tako da zelo sem zadovoljen, zelo sem počaščen, da je nocoj z nama, z nami, z vami. Omeniti vsekakor moram tudi našega sponzorja, Zavarovalnico Triglav, ki je podprl z sponzorstvom cikl teh petih koncertov, tako da si povrnemo potne stroške in elektriko. Vas pa vljudno vabim, da nas podprete tudi vi, bodi si preko Paypola, bodi si preko svoje dohodnine, se pravi, da namenite zavodu Godi Bodi del svoje dohodnine. Gremo naprej, ne bomo veliko govorili, čaka nas en lep sprehod skozi zelo pester, raznolik program in tudi naslednjo skladbo ste v eni od variant v preteklih koncertih že slišali, ampak tudi ta vam bo všeč. No.
Sledi pa ena skladba, ki je v bistvu avtorska, moja avtorska skladba in smo jo pred leti zgolj enkrat izvedli s tudi odlično sopranistko Ireno Preda. Nocoj pa je v bistvu prvič, da jo bomo tudi zabeležili in se izjemno veselim. Besedilo pa je delo Janka Rožiča. Sploh ne vem, kaj ne rečem.
Razen to, da smo uživo, da tudi ti vsi zvoki, ki jih slište poleg harmonike, tube in sabinjenega vokala, so plot razno raznih kablov in senzorjev, recimo jaz sem midi harmonko, ki poleg zvokov harmonike lahko proizvede še marsikaj. Gorana, pogledajte tamle spodaj, no ne vem, če vidite. Morda bo naša Ana pokazala, aha, ima tako kot ene orgelske pedale, ki morajo marsikaj gor, ne pritisnem kakšnega. Nagrada dobi, Goran Krmac. Sledi zdaj v bistvu izlet k našim sosedom. Izjemno glasben narod z zelo lepim odnosom do muzike, z zelo veliko in lepo tradicijo. In za začetek skladba, ki sva jo midva z Goranom v bistvu predlagala Sabini, ona je rekla, ja, sta prepričana? Sigurno? Dobro, ni problema. Sprintaj tekst. Tako da, gremo. Thank you.
In še vedno ne vemo, kako se reče fade out po slovensko. Kako se reče Goran? Ti si bo vedno dober za jezik. Ja, ponikni v... No, v tišino. Razblini se v zvočnem stvarstvu. Jezik ostaja isti, slog pa ne čisto. Sabina, kaj? Lahko nadaljujemo. Thank you.
Thank you.
Ich habe es versprochen, ich habe treulich dein, ich habe treulich.
pride na vrsto naš hit, tako da se bi nam lahko v bistvu... No, te bom pospravila. Pospraviš pult, ker tega pa že znamo. Ajde, ti piškaj, a ga dneseš tja, prosim. Las hojitas son las flores, las hojitas.
Wow. Kaj ne rečem, Sabina? Noro. Da je takole v bistvu hoteli... Malo ka plavac. Ja, sej. Vedno bi nenavadno brez publike. Dobro, da bomo Ano tukaj za kamero. Bližamo se pristanku, zaključku nocojšnjega večera, ampak pred tem je ravno prava luna za naslednjo skladbo, ki smo jo tudi nekoč Sabino že izvajali, sicer za večjo zasedbo bi jo je zraven še kot daljni kvartet pa Boštjan Gombač. In kje je to bilo? In tako. Tam, kjer luna ne sije. Tam, kjer luna ne sije in poje zborček človeških ribic. Beke. Dobro, Benka. Le, tiste je bilo res lepa izkušnja v Postonski jami. Slovanska kreativnost, občutljivost, Dvoržak. In to skladbo smo mogli uvrstiti v nocojšnji repertoar. Thank you.
Kaj ne rečem, spoštovana cenjena publika, lepo prosim, zaploskajte doma, mi vas bomo čutili, če vas že slišali ne bomo, in sicer tuba elektronika Goran Krmac in naša madam, ki je nocoj res še enkrat pokazala, zakaj uživa tak sloves v teh krajih, Sabina Cvilak. Še enkrat bi se zahvalil Zavarovalnici Triglav, našemu sponzorju, ob vas obenem povabu, da nas podprete po svojih močeh, bomo veseli, hvaležni, se veste, iščemo nove odre v teh nenavadnih časih, ko nas je drobni virusek takole lepo zatresel. Ekipa naša, poleg nas treh, se stoji še z moje drage Ane, ki ima zdaj že po mojem muskel fiber od vseh teh vrten objektivov in premikan med kamerami. Tako da, to je bilo vse za nocoj. Mi vam bomo zagrali še eno lepo uspavanko za lep pristanek in lep večer še naprej. Hvala lepa.